Pravlični kotiček z Diano na Timi Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za pravljico. Danes se odpravimo v gozd z Mili in Maticem. Ste pripravljeni na novo dogodivščino? Odlično. Potem pa kar pogumno na pot. Mama in oče sta sedela na kavču in gledala televizijo. Ko sta njuna sin in hči, Matic in Mili, priskakljala do njiju. Mami, je rekla Mili, gremo ven. Pojdimo v gozd, je rekel Matic. Lahko opazujemo živali in mečemo kamenčke v potok. Mama in oče sta vzdihnila. Ravno gledava pomembno oddajo, sta dejala. Pridita, sedita z nama. Toda Mili in Matic sta skakala gor in dol po sobi, polna energije. Ne, je rekla Mili, želim iti na sprehod. Daj to no, je rekel Matic, to bo avantura. Mama in oče sta se spogledala in skomignila. No, je rekla mama, sej gremo res lahko za nekaj minut ven. Okej, pa pojdimo na hitro, je rekel oče. Vrnili se bomo, preden bo konec oddaje. Mama in oče sta sledila Maticu in Mili. Sonce je močno sijalo in trava se je svetlikala v jutranji rosi. Mili je poskakovala čez travnik, pela in se smehljala. Matic je stekel za njo, se hihital ter zaklical. Počakaj me! Mama in oče pa sta imela dolge obraze. Upam, da bomo kmalu nazaj, je rekla mama. Veliko imam še za postoriti. Kmalu sta Matic in Mili prišla na rob gozda. Visoki borovci in velika grmovja so se razprostirali okoli gozda. Na robu pa so bile čudovite cvetlice. Lepe modre, rumene in vijolične rože. Mili se je prepognila, utrgala eno, povohala in rekla: "O, kako dišijo!" Mama in oče sta sklenila roke in zavzdihnila. Nista želela izgubljati časa. Toda na to je Mili izbrala rožo in jima jo prinesla. "Povohajta," je rekla veselo. "Diši tako prijetno." Oče in mama sta res povohala rožico in dišala je po pomladi. Na njuna obraza je prinesla nasmeh. "Tudi ti kdaj vohaš rožice? Ali lepo dišijo? Katera pa je tvoja najljubša rožica?" Kmalu so se po gozdu sprehajali Mili, Matic, mama in oče. Naleteli so na brbotajoči potok. V vodi so plavale majhne ribe. Matic je pokleknil in pokazal: "Poglejte, kako so ribe vesele!" Oče je pogledal na uro. Bil je že malo nestrpen. Toda Matic je ves čas govoril: "Poglej!" In tako je tudi oče pokleknil ter pogledal in videl potok. Poln rib. "O, izgledajo tako srečne," je rekel oče. "Poglej jih, kako šibajo." Ko so ribe odplavale, sta oče in Matic vrgla nekaj kamenčkov v potok in jih opazovala, kako poskakujejo. "Kaj pa vi radi počnete zunaj? A nabirate kamenčke in vejice? A lovite ribe? Ali najraje skačete po lužah?" "No?" Malo naprej po potki so naleteli na srnico, ki je jedla travo. Matic in Mili sta hitro utihnila, se sklonila in se skobacala bliže. Pokazala sta nanjo in zašepetala: "Mami, oči, a vidita?" Mami in oče sta tudi potiho stopila bliže k srnici. "Kakšen lep prizor," je zašepetala mama. Čez nekaj časa so se vsi naveličali hoje in so sedli, da bi počivali.
Mili in Matic sta legla v travo in pogledala v modro nebo. V zraku so lebdeli veliki, puhasti, beli oblaki. "Vidim samo roga," je rekla Mili in kazala na oblak. "Jaz pa vidim dinozavra, poglejte," je vzkliknil Matic. "Triceratops je." Mama in oče sta se nasmehnila in prav tako legla. Skupaj so gledali oblake in si predstavljali različne živali. Počutili so se zelo umirjeno. "Ali tudi vi kdaj pogledate v nebo in v oblakih vidite živali ali oblike? No, povejte mi, kaj vidite, ko pogledate v nebo? "Veste," je zavzdihnil oče, "toliko stvari zamujamo." Mama se je nasmehnila. "Prav imaš. Tako smo zasedeni s svojimi življenji in službami, da samo hitimo in ne opazimo več okolice ter lepot, ki jih nudi narava." "To so malenkosti, mama," je rekel Matic. "Vse povsod okoli nas so. Samo odpreti moramo oči, kaj ne?" "Tako je, Matic," je rekla mama. "Lepota je v malenkostih. To začenjam spet videti." Mama in oče sta se ozrla okoli sebe in z drugimi očmi videla okolico. Okrogle in trikotne skale, zeleno travo in liste ter sladke dišeče rože, ki so cvetele naokoli. Spet sta doživela naravo kot dva otroka. Videla sta jo kot čudež z vsemi svojimi barvami, oblikami, zvoki in voni. Mili in Matic sta jima spet odprla svet. Niso želeli, da se to konča. "Kaj pa vi? Katere stvari opazite, ko greste ven? Drevesa? Rože? Živalice? No, povejte mi, katere?" "Mami," je rekel Matic, "vajne oddaje bo kmalu konec. Bolje, da se vrnemo domov." "O," je rekla mama, "mislim, da bomo še nekaj časa ostali tukaj v gozdu. Se vam ne zdi?" Oče je prikimal. "Mislim, da je to odlična ideja. Oddaja lahko počaka. Od zdaj naprej bomo več časa preživeli na prostem. Se strinjata, Matic in Mili?" Mili in Matic sta skočila v zrak od veselja. "Ja," sta zavpila. Mama in oče sta zelo uživala v lepem dnevu, preživetem v gozdu, ko sta spet videla, vohala in doživljala vse stvari, ki sta jih nevede pogrešala. Res je, malčki moji, preživljanje skupnega časa na prostem je nekaj najlepšega. Zatorej bodite čim več v naravi z vsemi tistimi, ki jih imate radi. Zdaj pa je čas, da zaprete oči, z mehko dekico se pokrite, mene pa v svojem srčku skrite. Objem, poljubček in lahko noč.